Pozdravljeni. Tudi v tokratnem komentarju novic bomo imeli kar nekaj zanimivih tem, katere mislim, da se splača bolj podrobno pogledati. Tudi tokrat v tem 26. tedenskem komentarju novic bomo obdelali 4 različne sklope. In kot ponavadi vse tiste originalne članke oziroma bližnjice do njih dobite v opisu. A rad bi vas spomnil, da v 4. sklopu bomo imeli kar precej zanimivih tem, katere bodo omenjene in seveda bližnjice bodo tam, kjer ponavadi. A o tem, ko bo čas, sedaj se najprej lotimo s 1. sklopom. V 1. sklopu se bomo ukvarjali s Fernandom Alonsom in njegovo vrnitvijo za volan aktualnega bolida Formule 1. Novico sem povzel po spletni strani motorsport.com 13. oktobra, a mislim, da ste jo mnogi zasledili v raznih virih. Namreč v italijanščini sem jo videl tudi v Autosprintu, katerega citiram pogostokrat prav tako 13. oktobra, a primarno se trudim dati strani v angleščini. Šlo je za snemalni dan na progi v Barceloni, torej Fernando Alonso je imel na razpolago aktualni bolid, Renault RS20. A čase, ki jih je dosegel na tem snemalnem dnevu, ne moremo primerjati s tistimi, ki so jih dosegli ali na veliki nagradi Španije ali na tistem testiranju pred začetkom sezone. Prvič, ker sam nisem zasledil nobenih podatkov, kako hiter je bil Fernando, in drugič, ker ti podatki niso primerljivi. Pneumatike so posebne in že to je dovolj, da primerjava ni možna. Ker gre za snemalni dan, je lahko Fernando opravil samo 100 km, kar je sorazmeroma malo. A taka so pravila, kajti, če se imenuje snemalni dan, uradno ni namenjen testiranju. A všeč mi je pristop, ki ga ima Fernando Alonso sedaj k svojem tretji vrnitvi k ekipi Renault. Namreč izjemno ponižno se je lotil dela, vsaj tak je moj občutek in odkrito je priznal, da Renault RS20 je boljši, kot je sedaj v tem trenutku on sam. Zadnjič je bil Fernando Alonso za volanom bolida Formule 1 v Bahreinu v sezoni 2019 z McLarenom. In tudi na tem testiranju po pričevanju mnogih je bil iz kroga v krog boljši in začel je pridobivati nazaj tiste občutke, katere so pomembni za vožnjo bolida Formule 1. In seveda, ta sprememba v pristopu Fernanda Alonsa je nekaj, kar po mojem mnenju mu bo izjemno koristilo že v naslednji sezoni, ko mislim, da bo pokazal več, kot marsikdo od njega pričakuje. In primerjava med Okonom in Alonsom v sezoni 2021 bi znala biti zelo zanimiva. A o tem se bomo pogovarjali seveda v naslednji sezoni. V drugem sklopu se bomo za trenutek ustavili pri Niku Hulkenbergu. Namreč na italijanski spletni strani Autosprint, katero sem citiral malce poprej, sem 13. oktobra zasledil izjavo Andyja Greena. Andy Green je tehnični direktor ekipe Racing Point in v tej svoji izjavi ni mogel prehvaliti sposobnosti testnega voznika Nika Hulkenberga. Namreč, če se spomnimo, Nico Hulkenberg je nadomeščal Sergio Pereza na veliki nagradi Velike Britanije, kjer sicer ni štartal, a ni važno, in na naslednji veliki nagradi 70. obletnice Formule 1. No, po tistih izkušnjah, ki jih je dobil precej na prostih treningih, je dal ekipi določene smernice, predvsem kako spremeniti blaženje bolida RP20. Seveda, kombinacija vzmeti in blaživcev je bila narejena po navodilih Nika Hulkenberga, a ta ni imel možnosti jih preizkusiti. In sedaj na veliki nagradi Eifla, ko je nenadoma nadomestil Lensa Strola, je dobil čisto drugačen bolid od tistega, ki ga je pustil
na veliki nagradi 70. obletnice Formule 1. In presenečen je ugotovil, da je ekipa naredila izjemen napredek prav na tistih področjih, katere je nakazal on. In tu je videti tisto senzibilnost, tisti talent voznika Formule 1, posebej kar se tiče te vloge preizkuševalca. A Nico Hülkenberg je bil omenjen v zadnjem dnevu, prav tako 13. oktobra, kar na mnogih drugih virih, ki se ukvarjajo s Formulo 1. Citiram lahko tisti članek, ki smo ga videli lahko v motorsport.com ali tudi v Essentially Sports. Namreč malce manj znano dejstvo je, da Nico Hülkenberg bi lahko nastopil na veliki nagradi Eifla za Red Bull. Namreč Alexander Albon je bil testiran, tako kot vsi ostali, a njegovi izvidi niso bili negativni. In da se bomo razumeli, niso bili pozitivni po drugi strani. A vseeno Helmut Marko je poklical Nika Hülkenberga, če je pripravljen uskočiti takoj na mesto Albona. Seveda, Nico Hülkenberg je bil pripravljen, a takoj zatem je Alexander Albon ponovno opravil bris, bil negativen in tako iz tega ni bilo nič. A tako motorsport.com kot Essentially Sport navajata, da v sezoni 2021 je Nico Hülkenberg resen kandidat za sedež pri Red Bullu. Sicer takih in drugačnih zgodb smo slišali kar nekaj, treba je pa poudariti, da po mojem osebnem mnenju RB20 ekipe Racing Point in RB16 ekipe Red Bull sta čisto drugačna bolida. In ni nujno, da se bo Nico Hülkenberg tako dobro znašel v ekipi Red Bull, kot se je v ekipi Racing Point. In zato moramo biti pri takih izjavah malce previdni. A vseeno, zanimivo poročanje in Nico Hülkenbergu želimo so srečo. V tretjem sklopu se bomo pa ukvarjali z izjemno zanimivo izjavo, katero je podal zopet Andy Green, tehnični direktor ekipe Racing Point, in se jo zasledil 14. oktobra na spletni strani racefan.net. Namreč govoril je o formi Ferrarija, katera se je izjemno spremenila med soboto in nedeljo. A da si ne boste napačno razlagali, ni govoril, da je nekaj narobe pri bolidih skuderije Ferrari. Primeril je njihovo formo z formo ekipe Racing Point. Namreč ugotovil je, da predvsem Charles Leclerc v soboto je bil izjemno hiter, ampak če smo pravzaprav iskreni, tudi na tistem tretjem prostem treningu sta bila oba Ferrarija dobra. Problem je bil v nedeljo, kjer smo videli, da sta bila oba bolida skuderije Ferrari približno za pol sekunde počasnejša od tistega, kar bi bilo lahko primerljivo pri ekipi Racing Point. In prav tu je bila točka Andyja Greena, da se mora Racing Point izboljšati pri tisti formi na en sam krog na kvalifikacijah. Seveda, moje osebno mnenje je, da SF1000 ni bil tako hiter na kvalifikacijah, kot je pokazal Charles Leclerc. Bila je predvsem njegova zasluga, da je bil Ferrari zopet na tako visokem mestu na kvalifikacijah. A vseeno, zanimivo je, z kakega zornega kota gledajo profesionalci prisotni na progi, kje je treba izboljšati projekte, da bojo zmeraj bolj konkurenčni. In všeč mi je odnos, ki ga imajo pri ekipi Racing Point, kjer se ne umikajo velikim izzivom, kajti sam osebno mislim, da Racing Point, ukolikor ogroža Ferrari, je začel biti velika ekipa Formule 1 in v naslednjih sezonah nam bodo še verjetno marsikaj zanimivega pokazali. V zadnjem, četrtem sklopu se bomo pa ukvarjali s tematiko, katero je nakazal nekdo izmed vas, gledalcev kanala Badger Sway. 14. oktobra na spletni strani Skuderija Fan smo lahko zasledili članek, kjer se navajajo izjave Roberta Sabatinija. No, Sabatini je bivši urednik že dostikrat citiranega Autosprinta in je eden izmed najbolj pomembnih italijanskih novinarjev, ki se ukvarjajo s Formulo 1.
In v podcastu Pit Talk je povedal kar nekaj krepkih čez Matijo Binota. Nakazal je tudi na to, da naj bi bila Binoto in Simone Resta v sporu. To, da sta bila v sporu, smo lahko razumeli že pred nekaj sezonami, a sedaj končno dobivamo neke potrditve strani nekoga, ki je bližje dogajanju. Seveda, ukolikor koga izmed vas zanima originalni podcast, dobi bližnico v opisu, ter si ga lahko posluša, ukolikor je domač po italijanskem jeziku. A Matija Binoto in Simone Resta sta bila v sporu, po mojem osebnem mnenju, najmanj tam od sezone 2016-2017 naprej. Namreč, Simone Resta je zrisal polit SF70H, SF71H, to je bil nekako skrivnostno posvojen ekipi Alfa Romeo Racing. Seveda ni se ukvarjal več s Ferrarijem, a bil je poslan na tako mesto, da ni mogel pristopiti praktično k konkurenci. In če se spomnimo, kaj je bilo najbolj narobe pri modelu SF70 in 71H, se moramo strinjati, da so bile napake na pogonskem sklopu in prav te so bile odgovorne, seveda v navednicah, da se niso mogli priskuderiji Ferrari, predvsem v sezoni 2017, boriti za naslov svetovnega prvaka do zadnje dirke. Vsaj tako je moje osebno mnenje. A pustimo sedaj to. Namreč Sabatini je izjemno kritičen do Binota tudi kar se tiče vodenja te sezone, kateri smo priča. Po direktivi, katero je izdala FIA in kjer je točno definirala, kako se meri pretok goriva, se ni uprl, podpisal je tisti dogovor o molčečnosti in ni zahteval, da sprostijo razvoj pogonskih sklopov v tej sezoni 2020. Seveda, mnenje Sabatinija, katerega lahko povzamem, katerega lahko podam, z njim se lahko strinjam ali pa ne. Problem je nekje drugje, namreč kar naenkrat slišimo kar nekaj močnih kritik na račun Matija Binota. In to strani ljudi, kateri imajo zelo visoko avtoriteto. Govorimo o italijanskem novinarju Pino Alieviju, govorim o Enrikeju Scalabroniju, sedaj se je dodal še Sabatini. A sam sem bil kritičen do Binota že 18. julija 2019 in seveda mnogo prej. V prispevku, katerega sem poimenoval Krivda Binota, sem nekako naštel mnogo teh stvari, katerih lahko poslušamo v takih člankih in takih prispevkih. S to razliko, da takrat predvsem italijanski novinari so bili vsi na strani Matije Binota. In zanimivo pri vsej tej stvari je še nekaj. Namreč Sabatini trdi, da menjava Binota v tem določenem trenutku sploh ne pride v poštev. Je eden izmed najslabših vodij skuderije Ferrari v zadnjih sezonah, a kljub vsemu dobiva podporo tako strani Elkana kot strani Camilleria. Prvič zato, ker verjetno ne eden ne drugi se ne razume v Formulo 1 in drugič, ker nimajo alternativ. Zanimiva situacija, o kateri smo govorili že pred dobrim letom. Toliko o tej zanimivi novici in videli bomo v prihodnosti, kako se bo razvila, a lepa potrditev praktično tistega, o katerem smo govorili tu na kanalu že pred kar precej meseci. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.